Lepo pozdravljeni v četrti, zadnji oddaji serije Frekvence X o oploditvi z biomedicinsko pomočjo. V prvi epizodi smo prisluhnili osebni zgodbi o poti do materinstva pomoči omenjene tehnologije, zarisali smo zgodovinski okvir nastanka oploditve z biomedicinsko pomočjo, povabili smo se v laboratorij, kjer nastane novo življenje. Danes v sklepnem delu pa bomo govorili še o družbenem pogledu na oploditev z biomedicinsko pomočjo, se vprašali, kaj sploh je družina. V psihološki ambulanti se bomo pogovarjali o stiskah, skozi katere gredo pari, ki ne morejo zanositi po naravni poti, in tudi o tem, zakaj vprašanje, kdaj bosta pa vidva imela otroka, nikakor ni primerno. Moje ime je Maja Stepančič in to je Frekvenca X. Ko govorimo o oploditvi z biomedicinsko pomočjo, pomislimo na par, nekje v tujini tudi na samskega človeka, ki si želi otroka, a ga po naravni poti ne more imeti. Ko se ta zgodba zaokroži tudi o pomoči omenjene tehnologije, to skupnost para in otroka ali enega človeka in otroka poimenujemo družina. Družina v svojem kontekstu ni samo biološka, ampak je predvsem družbena dimenzija, je osnovna celica družbe. In če bi mislili, da se njena definicija z leti veliko spremeni, pa v zahodnem kontekstu ostaja bolj ali manj enaka kot v preteklosti, pravi sociologinja družin doktorica Alenka Švab z Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani. V sociologiji družin povezujemo pač definicijo družine z tem starševskim oziroma skrbstvenim razmerjem do otrok. Je pa res, da v zadnjem, njih rečemo desetletju ali pa še več, tudi znotraj sociologije obstajajo predlogi, ki gredo preko te definicije. S tem mislim predvsem to, da seveda ugotavljamo, da so družinska razmerja lahko širša. Ni nujno, da je vedno ta, rečemo temu, otrokocentrična definicija, se pravi, da je otrok pogoj za definiranje družine. A mi se bomo danes ukvarjali z zasledovanjem tiste, če ji tako rečemo, tradicionalne oblike družine s kančkom modernosti. V prejšnjem stoletju se je pri načrtovanju družine zgodilo veliko temeljnih preobratov. Kontracepcija je ločila spolnost od reprodukcije in tako ženskam dala veliko več svobode pri načrtovanju življenja, sam postopek oploditve z biomedicinsko pomočjo pa je reprodukcijo osvobodil od spolnosti. Nove tehnologije na področju reprodukcija so omogočile, mi rečemo, pravzaprav nadzor v obeh smereh. Mi lahko seveda preprečujemo zanositev, skrati pa seveda lahko sprožamo. Se pravi, OBMP predstavlja primer, ko lahko pač smo nekako umaknili, če tako rečem, seks iz polja reprodukcije, in je to polje postalo povsem neodvisno od pač te tradicionalne povezave med spolnostjo in reprodukcijo. Druga stvar, ki se je spremenila, je to, da se tako pari ali pa recimo ženske brez partnerjev odločajo za otroka vedno kasneje. To vidimo v recimo statističnih podatkih, kako se ta starost premika na kasnejša leta, se pravi, da se je življenjski potek tudi zelo spremenil. Zdaj spremenili so se, to bi mogoče izpostavila, sami družbeni pogoji, zaostreni pogoji na trgu dela, varnost zaposlitve, zagotoviti treba neke materialne pogoje, v katerih pač se starši potem oziroma pari ali pa posameznice odločajo za otroka. S pojavom novih tehnologij se je pravzaprav pokazalo, da je materinstvo, ki se v svojem bistvu zdi tako zelo biološka vloga, družbena vloga. Utemeljena je tako, kako družba razume starševstvo oziroma materinstvo. Poleg tega velja omeniti, da je oploditev z biomedicinsko pomočjo v določenih primerih pripeljala tudi do ločitve zarodka in matere. Mama si lahko, tudi če ne donosiš otroka, in to stori nadomestna mati. To sicer ni mogoče v Sloveniji, v nekaterih državah, denimo v Ukrajini, Grčiji, v določenih zveznih državah ZDA, pa je to dovoljeno. In zato se odločajo ženske, ki si sicer želijo otroka, a nočejo biti noseče. Ali, ko si otroka želi isto spolni par. X.
Reprodukcijske tehnologije so od pojava konec 70-ih let prejšnjega stoletja spremenile dojemanje družine in reprodukcije. Danes vemo, da se za neplodnostjo ne skriva en človek, ampak se to obravnava kot težavo para. Še ne tako dolgo tega pa je veljalo, da je ženska kriva za to, če se ni rodil potomec. Da je jalova, so rekli, da je zato jalov zakon. V 19. stoletju so se pojavljale težnje, da je lahko celo stres visoke izobrazbe tisti, ki žensko napravi neplodno. Po letu 1945 pa so se pojavljale celo definicije, da kariera tako rekoč ženskam ugrablja hormone iz jajčnikov. I would say those are very, very old-fashioned ideas. Gre za zelo staromodne ideje, ki smo jih ovrgli že pred časom. Danes vemo, da je pri približno polovici vseh primerov neplodnosti izvor pri moškem. Kar zadeva stres, pa še nisem videla dobre študije, ki bi nakazala, da ima izobrazba kakršnokoli zvezo z neplodnostjo. Nasprotno, bolj izobražene ženske bodo v primeru težav prej obiskale zdravnika, začele zdravljenje, zanosile. Izobrazba lahko vpliva na neplodnost le v primeru, da ženska prenaša nosečnost v poznejša leta. Če poskuša zanositi, ko je stara 24 let, je verjetno manj možnosti, da bi doživela neplodnost, kot če bi bila stara 34 let ali 44 let, saj je starost velik dejavnik. To je reproduktivna psihologinja in profesorica na Harvardski univerzi Alice Domar, tudi avtorica programa Um telo, s katerim pomaga parom, ki se spoprijemajo z neplodnostjo. Cilj programa ni zanositev, ampak opustitev mišljenja, da je neplodnost tista, ki jih opredeljuje. You know, when we look at the data and we do psychological testing of all patients before and after the program. Izvajamo psihološke teste pacijentov pred programom in po njem. Pri tem si pomagamo z Bekovim modelom za razumevanje depresije, pri katerem je normalna raven številka 9. Povprečna raven pri ljudeh, ki prihajajo v program, je 18. Povprečna raven, ko zapuščajo program, pa 7, 8. V to so zajete noseče ženske in tiste, ki niso noseče. Opažamo, da skoraj vsak udeleženec prihaja k nam depresiven ali tesnoben, odhaja pa psihološko bolj zdrav. V programu govorijo o življenjskih navadah, komunikacijskih strategijah v partnerstvu, naučijo se veščin, kako obvladovati čustva. Doktorica Domar pravi, da so po koncu programa tudi merili uspešnost. Od 50-55% udeleženk je zanosilo v 6 mesecih po koncu programa, vendar jih 45% še vedno ni. So pa odhajale s pridobljenimi strategijami za obvladovanje stresa. The stress of infertility is profound. Pred 25-30 leti sem objavila študijo, ki kaže, da sta ravni stresa in depresije, ki jo doživljajo ženske ob neplodnosti, podobni, če ne enaki, tisti, ki jo doživlja pacient z rakom, AIDS-om in z boleznimi srca in ožilja. Vemo, da neplodnost povzroča velik stres. Naša raziskovalna skupina na Bostonski kliniki za neplodnost je pred nekaj meseci objavila raziskavo, v kateri je razvidno, da so ob prvem porastu števila okuženih s koronavirusom v Bostonu neplodne pacientke občutile podoben stres pri neplodnosti in COVID-19. Sčasoma pa je bila neplodnost bolj stresna od pandemije. Infertility was more stressful than the pandemic. Doktorica Alice Domar o stresu pri neplodnih parih in vplivu tega na zanositev govori suvereno, saj se s tem področjem ukvarja že vso kariero. Zato se tudi ne strinja povsem s tezo, da stres ni merljiv. But there are some physiological and psychological ways to assess stress. Poznamo fiziološke in psihološke dejavnike, ob pomoči katerih lahko ocenimo stres. V svojem delu sem raziskovala primere, pri katerih so posamezniki sami opredelili stres, reševali psihološke vprašalnike, obiskovali psihiatre, ki so ovrednotili njihovo raven stresa. V Evropi je zdaj ena raziskovalna skupina vodila 2 raziskavi, v katerih so gledali raven kortizola v laseh. Zakaj laseh? Raven kortizola v laseh je dober pokazatelj ravni kortizola v telesu v času od 3 do 6 mesecev. Kortizol je torej merilo stresa
In obe študiji sta pokazali, da višja, ko je raven kortizola, manj je možnosti, da bo ženska zanosila z biomedicinsko pomočjo. It's really interesting because, you know, the problem is raven kortizola v telesu dejansko niha skozi dan in zato je zelo težko narediti raziskavo z odvzemom krvi, saj je lahko v eni minuti določena raven kortizola v krvi, čez 20 minut pa čisto drugačna. Kortizol v laseh pa prikazuje ves kortizol v preteklem obdobju od 3 do 6 mesecev in je zato precej pomemben pokazatelj, kako se je ženska spoprijemala s stresom v zadnjih mesecih. In tu je pomembna povezava tudi z uspešnostjo postopka zunaj telesne oploditve. Kortizol je tako imenovani stresni hormon, ki se v telesu izloča ob stresnih položajih, a stres ni edini dejavnik, pomembna je tudi prehrana ali posameznik kadi, pije veliko alkohola. Doktorica Domar pravi, da obstaja tudi študija, kako pitje pijač z mehurčki vpliva na plodnost. Rezultati sicer niso dali končnega odgovora, saj bi morali obravnavati celoten način življenja posameznika v povezavi z neplodnostjo, a študije na tem področju veliko, saj je tudi neplodnosti v svetu vse več. V svetovnem merilu je neplodnosti zelo veliko in je v porastu. In Svetovna zdravstvena organizacija nekako opredeljuje 16% neplodnih parov v svetu in v Sloveniji ocenjujemo, da ima vsak 7. par težave na tem področju. Diagnoza neplodnosti je zagotovo ena najtežjih diagnoz, ki vpliva na kvaliteto življenja, na odnose med ljudmi, na načrte za prihodnost, na samopodobo in lahko pri povsem osebnostno zdravih parih vodi zaradi teže diagnoze in njenega zdravljenja v sekundarne psihične posledice. Te pa so anksioznost, to je tesnoba, ki jo čutimo na telesnem nivoju, depresivne reakcije oziroma depresija, a ne, najenostavnejša definicija depresije je, da je to reakcija na izgubo nečesa, kar nam zelo veliko pomeni. Slišali ste klinično psihologinjo Vislavo Globevnik-Velikonja z Ljubljanske ginekološke klinike, ki se v svoji ambulanti dnevno srečuje tudi z neplodnimi pari. Pari, ki se soočajo z diagnozo neplodnosti in zdravljenjem grejo pravzaprav skozi več faz. A ne? Prva faza je ugotavljanje, da pravzaprav ne bodo mogli zanositi, saj večina parov misli, da bodo lahko imeli otroka, ko si bodo to želeli. Običajno je ženska tista, ki prva posumi, da je nekaj narobe in se tudi prva oglasi pri zdravniku, vendar za zdravljenje neplodnosti potrebujejo oba, moškega in žensko. A ne? In moškega je treba včasih prepričati. Druga faza je faza pregledov, ki so lahko zaskrbljujoči, težki, naporni, z občutkom izgube neke intimnosti in potem sledi diagnoza neplodnosti, ki je za nekatere šok, za nekatere pa olajšanje, ker zdaj pa vemo, kaj je narobe in kako bomo pomagali. V tem obdobju se lahko pojavljajo nesoglasja tudi v partnerskem odnosu, lahko se pojavi ljubosumje ali pa jeza na plodni svet, a ne, lahko se pojavljajo občutki krivde, strah in vsi ti občutki so pravzaprav popolnoma normalni. Slišano bo morda pomirilo tudi žensko, ki ste jo spoznali že v tretji oddaji in se na Instagramu pojavlja z vzdevkom Veliko ljubezni, nekaj znanosti. S partnerjem sta imela 3 neuspešne postopke, v četrtem je zanosila. Pred zanositvijo se je zapirala pred družbo, ni se razveselila nosečnosti prijateljev. Za par stvari mi je žal, da mogoče nisem izrazila takega veselja, kot bi ga lahko. Za eno specifično imam v mislih, kaj če bi na mojo nosečnost moji bližnji odreagirali tako, kot smo mi takrat na to nosečnost, bi bila jaz zelo žalostna, res prizadeta. Pa je bila kdaj deležna tudi neprijetnih opazk, vprašanj? Najprej naj rečem, ja, seveda sva tudi midva bila deležna teh vprašanj, daj boš pa ti imel otroke, tako od družinskih članov, kot od prijateljev in konc koncu v službi od praktično popolnih neznancev.
Jaz mislim, da se tega ne moramo izogniti, čeprav bi rada, da se ljudje mečkan izobrazijo, pa ne specifično samo, da boš pa ti imel otroke, ampak da smo enostavno bolj previdni pri spraševanju tok osebnih vprašanj. Podobno stisko je doživljal tudi mladi očka, tako se pojavlja na Twitterju, s partnerico sta otroka dobila v tretjem postopku zunaj telesne oploditve. Moja mama si je leta in leta želela vnuka. In vsake toliko časa me je špiknila, češ, kdaj bom dobila vnuka. Potem se je umešala še babica, ki je dejala, da bi imela prav vnuke. Potem se je to stopnjevalo, na enem rojstnem dnevu je do mene prišla moja mama z otrokom v rokah in mi rekla, naj pogledam, kako je to lepo. Bolelo je, po drugi strani pa se mi je zdelo sebično, saj ni vedela, ali si želim otrok ali ne, ali jih lahko imam, ali sem v kakšnem postopku. Nikoli ne smeš drezati, saj ne veš, skozi kaj gre določen par. The social family pressure is enormous. Pritisk družbe je na področju ustvarjanja družine velikanski. Še kar obstajajo neka pričakovanja, da ko se par poroči, bo takoj spočel otroka. Kjerkoli se par pojavi, dobiva vprašanja tipa, kdaj bosta imela otroka, ali pa trditve, rada bi postala babica. Svoje paciente učim ene stvari, rečem jim odrezavi odgovori. Pravim jim, naj si zapomnijo vprašanja, reči, ki jih drugi usmerijo nanje in ki jih najbolj prizadenajo. Na to naj si pripravijo odgovore na ta vprašanja, tako jih okolica nikoli ne bo našla nepripravljene. Zdi se mi, da je to zelo v pomoč mojim pacientom. Odrezavi odgovori so torej lahko rešitev, vsaj v tistem delu, da se za trenutek rešiš bremena preveč radovedne okolice. Oba, tako mladi očka kot veliko ljubezni nekaj znanosti, sta iskala uteho in razumevanje ne v živo, temveč na družabnih omrežjih, kjer se lahko anonimno pogovarjaš o svojih težavah, skrbeh, tudi veselju, ne da bi te kdo obsojal, pravita. Jaz sem šele na Instagramu potem dojela, da res nisem sama. Mislim, sej to zgleda se tako malo naivno, pa mogoče egoistično, da mislim. Ampak jaz res v svoji okolici, v bližnji okolici, kjer bi se lahko s kom o tem pogovarjala, nisem imela nikogar s tako izkušnjo. In čeprav sem vedela, da to je daleč od tega, da bilo redka stvar, šele potem, ko sem jaz svoj Instagram odprla in ko sem dobivala odzive, ja, to se je pa tudi meni zgodilo, ali pa jaz grem zdaj prvič, strah me je, takrat sem jaz dojela, kolik nas je. Družbena podpora je ključna in neplodnost je zelo pogosta težava, saj je vsak osmi par neploden. Težava je tudi, da ko se posamezniki odločijo za oploditev z biomedicinsko pomočjo, tega nikomor ne povedo. Pred 10 leti smo objavili študijo, ki je pokazala, da 57% neplodnih žensk tega ni povedalo niti lastni mami, ker jih je bilo sram, da gredo skozi postopek. Če pa ne poveš, da si v postopku, tvegaš, da te nihče ne bo razumel. Morda ne boš niti vedel, da je med prijatelji ali sorodniki nekdo, ki gre skozi enak postopek, pa se o tem ne pogovarjata. S tem, da je dobro spregovoriti, se strinja tudi doktorica Vislava Globevnik-Velikonja. Zagotovo svetujemo paru, da če je le možno, da o teh svojih težavah spregovorite, ker potem lahko računata na neko razumevanje, podporo in čim manj takih vprašanj. Taka vprašanja niso prijetna, prizadenajo in včasih plodni svet pravzaprav ne ve, kako se lahko ena taka navidez nedolžna vprašanja za nekoga zelo boleča. Govorimo o vprašanju, kdaj bosta pa vidva dobila otroka. Klinična psihologinja dnevno posluša stiske parov, ki ne morejo spočeti otroka po naravni poti. Kaj opaža ob vsem slišanem, kdo bolj osodno doživlja svojo neplodnost, moški ali ženske? To je pravzaprav zelo kompleksno vprašanje, zato ker smo si ljudje zelo različni. V grobem pa bi lahko rekli, da zagotovo ženska večkrat odreagira z neko depresivno simptomatiko.
Pomembno je tudi, kdo je vzrok, kje je vzrok. A ne? Če je vzrok pri ženski, bo ženska lažje o tem govorila, kot pa moški, če je vzrok pri moškem. Zagotovo gre tudi za razlike med spoloma v tem, kako ravnamo z nekim kroničnim stresom. Ženske se želijo pogovarjati, premlevati situacijo, kar lahko celo mogoče poglablja depresivno simptomatiko. Moški pa se raje zakopljajo v delo, poskušajo tam poiskati pozabo, se skušajo zamotiti in tukaj prihaja do nesporazuma, oziroma do konfliktov v nekem partnerskem odnosu, zato ker drug drugemu pravzaprav to očitata in si želita pri partnerju ravno nasprotno reakcijo. So it causes stress within the couple because they're handling it differently. To povzroča stres v partnerstvu, saj se s tem spopadata na različen način. To vpliva na njuno spolno življenje, saj ga povezujeta z neuspehom in moški pogosto mislijo, da želi ženska imeti spolni odnos samo zato, da bi zanosila. Neplodnost vpliva tudi na službo, saj nekdo, ki gre skozi postopek, zamuja v službo, je bolniško odsoten. Tu ženska z vzdevkom veliko ljubezni, nekaj znanosti doda, da je sama v službi povedala, da gre skozi postopek oploditve z biomedicinsko pomočjo. Se je bilo, pravi, potem vse lažje. Jaz sem začutila, da je vodstvo, pri katerem sem zdaj, mislim, da me podpira, da si zaupamo, da smo si zelo hiter začeli zaupati in sem rekla, da sem dobila občutek, da lahko zaupam in se mi je res obrestvalo. No. Prišlo je tudi, da so mene iz službe spodbujali, ko sem na bolniški kdaj kakšen mail poslala, pa, da sem na voljo, da lahko kdo roko me nadomešča, da mi lahko piše, pa so mi iz službe pisali, da naj se umirim, da imajo pod kontrolo stvari. Tako da res so super. Odločitev ali z delodajalcem deliti svoje zdravstveno stanje ali ne je seveda povsem osebna odločitev. Reproduktivna psihologinja Alice Domar seveda podpira čim bolj odprt pogovor, ki lahko prinese tudi večje razumevanje okolice. Pogovarjava se tudi o dostopnosti tehnologije, kar v Združenih državah vsekakor ni samoumevno. Ko ji povem, da pri nas 6 postopkov krije zdravstveno zavarovanje, pripomni, da je v Združenih državah za številne neplodne pare otrok nedosegljiv cilj, saj v več zveznih državah cena postopkov doseže $20,000. Pri nas pa je zakonodaja, kot ste lahko slišali v prejšnjih oddajah, zelo lepo poskrbela za to področje in lahko vsakdo, ki ustreza kriterijem, pride v postopek zunaj telesne oploditve, ne da bi ob tem bankrotiral. Tokratna razprava o oploditvi z biomedicinsko pomočjo nas je vodila v bolj psihološko smer. Odpravili smo se v psihološko ambulanto, kjer se strokovnjaki pogovarjajo s tistimi, ki se morajo spoprijeti z diagnozo neplodnosti in se odločijo za postopek oploditve z biomedicinsko pomočjo. Vsakdo, ki se v Sloveniji vključi v postopek ali je že v postopku in čuti, da se mu pojavljajo depresivne misli, da je anksiozen, da težko obvlada odnose, službo, lahko z napotnico osebnega zdravnika obišče kliničnega psihologa, tudi doktorico Vislavo Globevnik Velikonja, ki ima tudi nekaj napotkov za samo pomoč. Zagotovo vsakemu paru svetujemo, da poskuša živeti čim bolj normalno, da živijo en zdrav življenjski slog, da se izogibajo stresu, da si vzamejo čas zase, ustrezna prehrana, gibanje, vse tisto, kar sicer povemo. Vsekakor svetujemo, a veste, da pasta na svoj partnerski odnos. Da sta si v oporo v vseh fazah zdravljenja, ker je od kvalitete partnerskega odnosa v veliki meri odvisno uspešnost zdravljenja in tudi kvaliteta življenja. Ugotovili smo, da je tudi stres lahko pomemben dejavnik pri uspešnosti zanositve z biomedicinsko pomočjo, da to, da gre neki par skozi postopek, lahko vpliva na partnerski odnos, na odnos prijatelji, sorodniki, da je vedno treba k nekomu pristopiti z nekaj previdnosti, saj nikoli ne veš, ali nekdo noče imeti otrok ali jih ne more imeti. Nekateri bodo o tem govorili odprto, številni pa svoje intime ne želijo deliti in tudi to je treba razumeti, pravi sociologinja družina.
družina Lenka Švab z Fakultete za družbene vede. Recimo, ko se naše študentke, študenti odločajo za diplomska, magisterska dela, ne, tudi mogoče doktorate, da je to tema, ki je nekako tabu. Ne. Se pravi, če se nekdo želi raziskovalno lotiti, govorim zdaj o parih, ki po, rečemo, biološki, naravni poti ne morejo imeti otrok, a ne, so zelo težko dostopni, ne želijo o tem govoriti. A ne, in to nam nekako govori o tem, da je pravzaprav očitno to vprašanje še zelo zavito v neke tabuje, neko stigmo ali pa saj, ne, ljudje ne želijo o tem govoriti. Ne. Zdaj po eni strani seveda logično, ker je to pač izjemno intimna zadeva, ampak po drugi strani nam to govori o tem, da je tudi za konkretne osebe, pare, a ne, tudi boleča tema. A ne. Se pravi, je zagotovo se stigma zmanjšala, a ne, tudi zato, ker se o tem več govori. Je pa res, da ta oddaja ne bi nastala brez pomoči tudi osebnih izpovedi, ki so se dopolnile strokovnimi razlagami. Oba, tako mladi očka kot veliko ljubezni nekaj znanosti, sta šla skozi boleče trenutke zavedanja, da po naravni poti ne bosta dobila otroka in da bo pri tem pomagala znanost. In na srečo je takšna znanost na voljo, saj sta že tam ali še zasledujete tako imenovano klasično definicijo na začetku opredeljene družine. Tako pa smo zaokrožili štiridelno serijo Frekvence X o oploditvi z biomedicinsko pomočjo. Šli smo od izjemno iskrene osebne pripovedi o svoji poti do družinske sreče, nadaljevali smo z vznemirljivim orisom začetkom tehnologije doma in v svetu, povabili smo se v laboratorij, kjer nastaja novo življenje, danes pa smo na novo definirali pojem družine in obdelali psihološki vpliv neplodnosti na posameznike in kako si pri tem pomagati. Hvala sogovornikom, klinični psihologinji Vislavi Globevnik-Velikonja, reproduktivni psihologinji Alice Domar in sociologinji družin Alenki Švab. Hvala tudi vsem prejšnjim sogovornikom, hvala ženski, ki stoji za vzdevkom Veliko ljubezni, nekaj znanosti in moškemu z vzdevkom Mladi očka za njune izkušnje. In na koncu hvala vam, ker ste nas poslušali. Jaz sem Maja Stepančič in sem vse slišano povezala v štiridelno serijo. Srečno! Frekvenca X.